moja hipoteza je, da mi začenjamo živeti v treh različnih svetovih. In zdaj, eden lahko samo v enem svetu živi, eden lahko čez vsem treh svetih živi, pa vse tako. No, in te trije svetovi, en svet je ta fizičen svet, ki mu jaz rečem government svet, ki ga v bistvu government kontrolira, ki ga vota. Generalni pokrovitelj oddaje je ACSport DOO. Za prenos slike uporabljam capture card spletne trgovine photoshop.si. Niko Klanšek, Niko, to je zdaj poskusno, pa resno hkrati, ne. Kako si, kako je v Španiji? Ja, super, super. Tukaj smo na jugu Španije, še en mesec do junija, pa gremo pa v Barcelono na sever Španije. Sem ne hodila vprašati, kako to, da si sploh v Španiji? Nisem zasledila nikjer tega podatka. Vsako leto gremo nekam drugam, tako da leto smo se odločili za Španijo. Lansko leto, naprimer, smo bili pa na Portugalskem. A ja, to ni službeno, to je privat odločitev. Ja, oba z ženo sva, sva location independent, tako da nama ni treba biti kjer, tako da lahko delava od kjerkoli, tako da v bistvu bolj iščeva nove lokacije vsako leto, da malo spoznamo kulturo, državo, okolje, ljudi, take stvari. To pa je lepo svobodno življenje. In kako je v Španiji, recimo, v primerjavi z Portugalsko ali pa s kakšno drugo državo za življenje? Super, zaenkrat. Super, tukaj čist na jugu smo, tako da 10 minut stran od Gibraltarja. Tako da zaenkrat je super, ljudje so prijazni, ful smo že odkrili veliko stvari tukaj na jugu. Smo šli pogledati ful enih različnih dogodkov, eventov, obredov. Obredi, to se misliš tako rahlo, misteriozno, duhovno, ali so bili kakšni bolj podjetniški obredi? Ne, tako. Pač skozi smo kakšne festivale, pa je tako, no, tako sem bolj mislil. Tako, ampak tako je lokalne, tako da spoznaš jih šele, ko pol živiš tukaj, pa se z lokalci pogovarjaš, pa ti povejo, ja, tist vikend pojte pa v tisto village, pa se bo to tam nekaj dogajalo, pa tako. Ne. Naprimer, zdaj nasleden vikend gremo v Sevilo, ki imajo tale, kaj že, mislim, da imajo dancing week, ali kako je že, nekaj flamengo plešajo cel teden, pa ne vem, kaj še vse. Pa se oblečajo, pa s konji hodijo okrog, pa mislim, da se pol na koncu na stadionu od Biko Borb dobijo. Pa tako. To je že, gremo to je drugač kar arabski pridih, ne, teh krajev, v bistvu Grenada, Sevilja, pa Andaluzija pač, no, ta konec. Ja, točno to, ja. Ja, kar ja. Tako, rečemo, za moj rojsten dan smo šli februarja, smo šli pa čez v Afriko, ki je v bistvu en rt je in je tam je mesto, ki je špansko mesto, Španija je tudi v Afriki, tako da smo šli pogledati še na drugo stran. Ja, jaz bi ti rekla, ne, kako si ti to omogočil, to življenje, pač tvoja podjetniška pot je kljub razmeroma mladosti zelo bogata. V bistvu Jaz sem najprej sem živel 10 let v New Yorku, svojih 20-ih, a ne, pa sem se pa preselil nazaj v Evropo, ko smo imeli proizvodno v Italiji, a ne, pa sem to delal, pa sem pa mojo ženo, ki se itak poznava že iz osnovne šole, sva takrat pa začela, pa je bila skupaj, no, žena je pa psihiatrinja za otroke, pa je naredila specializacijo, pa vse to, a ne, in njena edina tako, opcija v Sloveniji bi bila, ne, da bi šla v neko bolnico ali pa v nek zdravniški dom, ne, pa bi v bistvu tam fizično delala. Ne. Tako, no, in pač so se pogovarjala, če imajo še kakšne druge opcije, ne, pa tako, pa tudi za sebe. Ne, in pač vedno ideja je bila, ja, seveda, ne, pač začneš nov projekt, dobiš pisarne, greš tja, dobiš ljudi in sodeluješ tam. Ne. No in potem pa, in pa se skozi mislim, mogoče pa greva nazaj v New York, ko so se pa julija 2017 se poročila, ona je naredila specializacijo septembra in so skozi imela idejo, da greva nazaj v New York, da bom se bo preselila v New York in bo tam, ne vem, kaj spet pogrundala pa začela. Potem pa Lina sama rekla, kaj pa če greva v Hong Kong? Pa jaz tako, Hong Kong,
poskuja, pa pejva v Hong Kong. Ne, res tako enostavno, ker pa pejva v Hong Kong in pač greste v Hong Kong. Tako, res tako enostavno gre, ali so to meseci razmišljanja, a veš, raziskovanja vseh pogojev in tako naprej. Ja, ne, to dosti se pogovarjala, ha, pa kaj bova v New Yorku, pa kako bo to, pa tako, ne, pa se to, pa je pa tako Lina rekla, pa preden greva v New York, kaj pa če bi šla še Hong Kong pogledati, pa greva kupila one way ticket, pa greva tja, pa pač ne vem, lahko si tam si 3 mesece, lahko brez vize, pa bo vila, greva za 3 mesece, greva tja, pa bo vila, kako je, pa jaz, ko jaz sem v bistvu nač nimava v tukaj, v Sloveniji, ali pa v Ameriku, v New Yorku, pač če greva pa še za 3 mesece v Hong Kong, pa peva. No in pa sta šla v Hong Kong in, a ne, moramo vedeti, Lina je psihiatrina, ki ima v bistvu, ki mora biti fizično nekje, a ne, to je najna mentaliteta bila takrat, a ne, mora biti fizično nekje, ima tele, kaj se že, certifikate, pa to, da lahko v bistvu samo v Sloveniji ali pa v Evropi deluje, a ne, ker to je le, psihiatri so le zdravniki, pa tako, a ne. To, jaz pa na drugi strani, pa tudi, v bistvu, jaz nisem z Kitajsko ali pa z Azijo, nič veze, a ne, tako. No in pa sva šla tja in to je najbolj zanimivo, ne, ker in to so se naučila, pa vsako leto, ko greva nekam, a ne, so se to naučila, to prviš, da ko prideš neko novo okoljo, potem kar milijon enih novih opcij se ti odpre, kaj vse lahko bi delal ali pa počel ali pa kaj vse bi, kako bi živel, pa vse to. Tako ful je težko, rečemo, ko so bila v Sloveniji, razmišljati, ok, bo v Hong Kongu in kaj bova pola. Ne? In pač vidiš samo tiste opcije, ki jih imaš v Sloveniji. Ne? Pa, ko se pa šla pa tja, pa po 3 mesecih, pa so v bistvu ostala 6 mesecev v Hong Kongu, ali še več, malo več kot 6 mesecev, so ostala v Hong Kongu in pa so bila ful odprta in so vse probala in so šla v coworking, pa so tam ful enega ljudi spoznala, pa Lina je pa se bila v enem inštitutu je delala kot psihiatrinja, tam not pa to, potem pa, a ne, pa so šla čez poletje nazaj v Slovenijo, pa so šla pa, naslednjo leto so šla pa pol v Singapuro, ne. No, ampak ona je takrat pa tudi spoznala ful novih ljudi in je začela delati na Uruju. Je dobila, kako bi rekel, ponudbo, da bi delala na otoku, na državi, na Uru. Na Uru je pa tako ful mehno mesto, mehen otok sreda tega Tihega oceana in v bistvu oni so takrat nek deal naredili z Avstralci, da so te refugees iz Sirije pa iz še iz drugih držav, ki bi mogli prijeti v Avstralijo, ja, bi mogli prijeti v Avstralijo, Avstralija jih ni hotela sprejeti in so kar deal naredili s tem otokom na Uru, da se kar tja gor dal. In pa sem pač, Avstralija mi je, ne vem, milijarde plačvala temu otoku, da so oni imeli tam, mislim, da je bilo 500 ali 800 teh beguncev. Beguncev. In kaj ona z njimi pač delala? No in ja, in deal je bil, ne, da bojo oni tam mogoče sam pol leta ostala, ne. Potem bojo pa, da se bojo kao klimatizirali, pa jih bojo pa počas odpravili v Avstralijo. No in ko je Lina začela tam delati, je bilo že 5. leto, ko so bili te refugees še na tem otoku, ne. In v bistvu, kaj se je zgodilo, eden otroci so začeli gladovno stavkati, ne. In zdaj tam ni bilo toliko dobrih bolnic in ko so te otroci prišli že do toliko take mere, da bi skoraj, da organi začnejo odpovedvati, a ne, so jih pač mogli odpeljati v Avstralijo. Pa je pa pač zakon tak, da otroka ne moš sam ga odpeljati, moš celo družino sabo odpeljati in ko enkrat psi na zemlji Avstralije, pač te ne more nazaj poslati. A ne. In ko se to, ko je to ena družina naredila, večino družin začela to delati. A ne. In so začeli otroci to delati in pa so rabili ful enih otroških psihiatrov in tako je pa Lina prišla tja. No in pa naprimer je bilo tako, da je 2-3 tedna je bila na tem otoku, 2-3 tedna nazaj, pa tako in je pač pol to delala ene par mesecev, je bilo ful zanimivo, je bila ta opcija, ne. Potem je pa, pol je pa zanosila, no, pa so pa v bistvu naprej razmišljala in pa še v Hong Kongu so testirala, kako bi bilo, če bi imela online terapije. Mm-hmm. Pa take stvari, ne. In potem je zanosila, rodila, sva to idejo, ko se razmišljala, vse to, pa, ko smo bili pa na Gran Canari, ko smo šli naslednjo leto, ne, po Singapurju pa Bangkoku, smo šli naslednjo leto v Gran Canario, no, tam je pa tako, mogoče še mesec pred COVID-om začela delati ta njen projekt Mind Guide, ki je pa v bistvu online terapist, pa tudi chatbot, ki dela screening za
psihiatrijo, ne, za, za mental health. Kaj pa, sej, sigur, no, in je to bi, začela delati. Ja, to bi morala z njo govoriti, ampak ja. Me vsem zanima, se sta skupaj najbrž veš. Kako pa se obnesejo te terapije? Nekaj nadaljavo, ne, kjer ti v bistvu človeka ne rabiš niti videti, da mu posreduješ recimo pač bioenergetiki, delujejo tudi nadaljavo, ne rabiš niti gledati, niti se pogovarjati in tako, ampak recimo te psihoterapije online, kako to gre? Ker vsem to pa je ena taka, se mi zdi, da to stik v živo je nekaj drugačnega pri tem zbliževanju, zaupanju in tako naprej. Tukaj je pa en ekran, ki ne moreš enako začutiti. Ne vem, jaz sem tudi bila na začetku tega obdobja epidemije kar navdušena nad sestanki prek raznih aplikacij. Potem, ko sem končno dobila priložnost, da se uživo srečam z ljudmi, sem videla, da, da je drugačno, da je drugač. Kaj pa pri samih terapijah? Ja, definitivno je, pač moje mnenje je, da je COVID ena stvar, ena dobra stvar COVID-a je bila, da je digitalizirala sveta. Ne? Tako da smo ful bolj odprti na, na sestanke, na online, pa se to. Tako da ja, pred tem, ko smo že testirala z Lino te online terapije, pa to je bilo zelo, mislim, ljudje niso bili navajeni tega. Ne? Pa pa, ko se je COVID pojavil, so pa zelo hiter, je prišlo na to, ni bilo druge opcije, ne? V bistvu se pa, ja, so pa te v bistvu terapije, ki jih Lina izvaja online. Ja, imela tudi kamero gor, ne? Tako da v bistvu kar dobro delujejo te terapije. No? Tako, mislim, kolikor se z Lino so se pogovarjala, je v bistvu rekla, da, da je čist, da je solidno, no? Da dobro to, da grejo dobro terapije in da lahko veliko tudi nadaljavo se naredi, ne? To. No, pa iz tega sva pa pol prišla v bistvu na tega chatbot pa screening za, za, za mental health, ne. No in to, to, to je, ampak to zdaj sva govorila samo v line, ne, ker ima zelo tak profession, ki bi lahko rekel, da je problematičen zelo, v bistvu, ne, da je problematičen, zaradi, da, da ne moreš iti pač iz države s takim poklicem, ja. Tako, tako, ja, da je location dependent in v bistvu sva prne ugotovila, odkrila, da čist lahko tudi ful enih dobrih stvari dela, pomaga ful enim ljudem pa otrokom tudi nadaljavo. Ja, no, sej v, mislim, ja, najbrž bo tudi čas pokazal v bistvu, da kako moramo ene stvari spremeniti, enim, ne vem, enim novim opcijam se odpirati, ne tako reči, ne, ne gre, ni dobro, ne, to je čist drugače in tako naprej. Mislim, da pač se v vsaki točki, v vsaki opciji, ki se odpre, najde dobro plat ali pa slabo plat, ne, samo odvisno, kaj pogledaš. Ampak, kar sem hodila s tabo govoriti, je tudi, v bistvu ti praviš, nekje sem prebrala, da recimo podjetnik, zato, da bi mednarodno uspel, on ne rab pustiti svoje države. On, on je lahko mednarodno uspešen, pač tako, da sploh ne gre iz svoje države. Si še zdaj tega mnenja in... Ja. Jaz mislim, da zdaj še lažje po, po, po tem dveh letih COVID-a, ker je še toliko bolj digitalizirano vse. Tudi zdaj so eventi, večino teh konferenc pa eventov je v bistvu tudi online. Tako da, si, da pa so vsaj hibridna, ne? Da si ja. V bistvu lahko online ali pa offline direktno. Ne? Tako da jaz mislim, da še zmer, ja, da kjerkoli si... pač lahko si povezan po celom svetu in delaš, a ne? Ne mi povej, a lahko ene, recimo ene velike biznise, ene zelo pomembne podjetniške odločitve sprejmeš online? Ja, če, kaj je to velik biznis, a ne? Pač neko pogodbo, recimo letno za nek velik znesek, za nek pomemben projekt, tako ne, imaš manjše odločitve, imaš večje, imaš ja. Tako, mislim, tako je res pomembne. Ja, zdaj, pač, ok, imam več primerov. Ene, primer, pač jaz dve stvari, ki v bistvu delam zdaj. Na eni strani investiramo projekte, a ne? Pa, no in pol v bistvu, na drugi strani imamo pa tudi agencijo z mojim cofounderjem, kjer v bistvu imamo ekipo po celem svetu, dosti ekipe, sploh še nikoli nisem v živo srečil in tudi imamo projekte, s katerimi sodelujemo, ki še nismo še nikoli tudi srečali v živo. A ne, tako, to že, in delamo lahko že več let, a ne, to in ja, se vse se da zmeniti na online, pa se to, no, pa ta tretja stvar je, pa če gremo malo bolj v blockchain, pa v ta kriptosvet, mm-hmm. pa metaverse, a ne, mm-hmm. je pa v bistvu danes so veliki projekti, ki so že, imajo lahko market cap več 100 milijard velik cap ali pa trilijon velik cap,
pa v bistvu vse delajo online, vse distribuirano in vse se odloča na online in v nek community po celem svetu se odločajo za velike stvari. In na meni je ta svet drugače zelo zanimiv. Jaz sem tako, bom rekla, z eno nogo, ne, z enim korakom nazaj še v tistem navadnem svetu, ne, in z drugo res grem že naprej v ta digitaliziran svet oziroma pač v svet odprtih možnosti in drugačne komunikacije in drugačnih poklicev. Aj tep to že postal normalen svet, pa kaj misliš, koliko časa bojo rabiti recimo ljudje, ki so pa mogoče še nekih 10-15 let starejši od naju, da bodo to sprejeli za eno normalo oziroma da bodo videli nove možnosti, tudi življenjskega stila, konc koncu ja. Res velike možnosti za veliko večjo svobodo in povezanost ne, na pač širši ravni. Pa tudi konkurenčnost, konec koncev, a veš, tudi konkurenčnost, ne, če si ti ves čas v eni državi, recimo v eni Sloveniji, ne, sploh ne veš v resnici, kje si in kako lahko razpreš krila, ne, če, in kako lahko usvajaš še nove stvari, recimo. Ja, mene bo ful zanimiva statistika ali pa ta podatek, da je, da je online muzika, prodaja online muzike prehitela prodaja CD-jev. A ne, pač jaz sem, moj zadnji CD, ki sem ga kupil, je bil leta 2001, mislim, da je 2002. 2003 je bil, pa so bili pa že MP3, pa pol je iTunes pršel, pa iPod takrat, pa pol iPhone in pa vse to. Ne, in od takrat naprej, rečemo 2002-2003, sem bil že na MP3-ih, pa jaz sem mislil, da večino nas je že bilo tam. No, ampak prodaja CD-jev, kdaj je prodaja ali pa online muzika, kdaj je prehitela prodaja CD-jev, je bila leta 2016. Se pravi, si ti 15 let pred časom? Ne, jaz, ampak pač, a ne, zdel se mi je, da sem, pač saj mladi smo vsi tako razumeli MP3-je, pa LimeWire, pa Napskate, pa smo si downloadali, pa iTunes, pa tako, ne. Ampak ja, prodaja CD-jev je še vedno laufala zraven. Čist, in sta bile dve skupne industrije, ki sta živele eno ob drugi. No. To je ena stvar. Drugat pa, moja, jaz mislim, da ta metaverse pa to bo čisto obstajal, bo deloval in zdaj lahko, da bo eni bomo noter, pa bomo živeli v temu, eni pa ne bojo, pa bo tudi čisto okej bojo funkcionirala. Ne? Ker moja hipoteza je, da mi začenjamo živeti v treh različnih svetovih. A ne? In zdaj eden lahko samo v enem svetu živi, eden lahko čez vsem treh svetih živi, pa vse tako. No? In te trije svetovi, en svet je ta fizičen svet, ki mu jaz rečem government svet, ki ga v bistvu government kontrolira, ki ga vota. To je ta fizičen svet. Potem imamo corporate svet, ki je korporacije, ki so centralizirane organizacije, ki ga vodijo. Potem je pa to tretji svet, je pa v bistvu ta metaverse, decentraliziran svet, ki se pa zdaj oblikuje. Ne? In zdaj, če pogledamo, prima čez prizmo, identitete. A ne? V tem fizičnem svetu moja identiteta je v bistvu pasport pa osebna izkaznica, ki mi jo da government. A ne? Tako, in ko se moram jaz nekje, moram po svojo identiteto pokazati, pač pokazam moj pasport. A ne? V tem corporate svetu, a ne? Naprimer, je moj Twitter nickname je moja identiteta, mi jo je dal, on owna ta nickname moj. A ne? Pač jaz se zdaj predstavljam na online-u z tem nicknameom. Isto za Instagram, Facebook, whatever. To, tudi v velikih korporacijah imaš tudi nek, pač, ali dobiš neko kodo, ali karkoli, pač oni to ovnajo. Ne? V banki je moj bančni račun, a ne, je moja, tudi lahko bi rekel, identiteta ali pa nekaj, ampak mi jo je banka dala ta bančni račun. Oni to ovnajo. Ne? To, v tem tretjem svetu, a ne, je pa trenutno moja denarnica, številka denarnice je v bistvu moj identity. A ne? In zdaj, ko jaz, ne vem, interaktam, poslujem, karkoli delam v tem v metaversu, a ne, je v bistvu samo ta številka. Zdaj prehajamo to, da smo začeli delati avatarje, pa da si lahko ime narediš svoj, pa vse to. Ampak kaj mi je všeč, da to je v bistvu jaz sem lastnik, pa jaz... Samega sebe, v bistvu avatarja, svojega avatarja. A ti imaš to že, mislim, ti si to že naredil, ti si ga že ustvaril, ti to res že živiš. Pa kaj to pomeni sploh, ko si rekel, da živiš to? Mislim, kaj je to usporedno življenje? Je to vezano samo na tvoj posel? Ali je to, je to kaj več tukaj? Ali je to nekaj drugega? Kakšen je ta tretji svet?
Ja, metaverse, ne, pa, ali pa Web3, ali pa kripto, ali pa karkoli, ne, lahko to, tukaj se zato se še vse oblikuje pa razvija, ne. To, ampak ja, jaz mislim, da pa, zdaj bo ful zanimiv, ok, to moram tudi vedeti, tukaj je več teh metaversov, ne. Imamo, bo en metavers, ki ga bo Facebook imel, ne, meta, ki zdaj govori ta metaversa, ne, ampak jaz še vedno mislim, da je to centraliziran metavers. Pa imamo, ne vem, decentralized land je eden od metaversov, pa sandbox je drug metavers, pa crypto voxels, tretji metavers, tako da mi bomo imeli ful enih metaversov, ne, in pa bom šel v bistvu, in kaj bo zdaj ful zanimiv videti, ne, kako se bojo te metaversi, ne, začeli pozicionirati, kaj bojo njihove use case, ne. Mogoče bo v Decentralandu use case, da je to nek entertainment, pa meetingi, pa networking, pa eventsi, pa bom, ko bom jaz hotel na koncert, bom šel v Decentralized Land, pa bom tam koncert gledal, na primer. Ampak to ga boš gledal virtualno? Tako, ja, tako, ja. A pa to ti je, a to ti zadostuje? Mislim, kaj, kako tvoji čuti reagirajo na to? To bi rada še malo raziskala, glede na to, da si že uporabnik, da si notri. Mislim, to so res dragocene, dragocene izkušnje, yeah. Ker pa za marsikoga je to v bistvu še čista znanstvena fantastika in, in mogoče že star 50 let se mu zdi, da tega nikoli ne bo živel in doživel. In pač to je stvar novega časa, čeprav on še vedno živi v tem času, ampak ni njegova stvar. Kako je s tvojimi čuti, kako je potem s percepcijo realnosti? V bistvu me to zanima. Če je tam vse tako vznemirljivo, ja, in res doživiš, kar hočeš, kako potem to realnost, kjer stvari tečejo počasnejši in po enih čist drugih zakonih sprejemaš? Ja, zdaj tako, a ne, jaz, to je še vse na začetku, a ne. Tako da v bistvu, kako dostopamo do teh virtualnih svetov, a ne, še najbližje, kada si učala gor tista, ne, okolo, mm-hmm, pa karkoli si mogoče malo bolj tako noter. Drugače to vse še čez pred računalnikov, tako da to smo še čist na začetku, a ne, tega. Zdaj se bo pa pač to počas razvijalo, pa bomo videli, v kjero smer bo šlo, a ne. Ampak moje mnenje je, da tako kakor, a ne, so rečemo, ko bi rekel, ko se je internet od 90-ih začel, a ne, večino projektov je kopiral biznis modele pa stvari, ki so bili v fizičnem svetu, pa jih dajali na internet, a ne. Ampak, če je že v fizičnem svetu deluje, zakaj bom zdaj imel na internetu, ne rabim, z tega jih je tudi 90% projektov propadlo. A daš kakšen primer, da, samo da razumemo, daš kakšen primer? Kaj rečemo, so bile, a ja, na primer, so hotel magazine, na primer, a ne, pa so bili, literally so dajali na spletno stran, isto tako, da si listu magazin, kakor če bi ga kupil. Pač listati je veliko lažji, boljš magazin v živo, kakor pa da vam je za tam nekaj po internetu klikal, pa se mi bo to odpirala. Ne. To, mislim, to mogoče ni najboljši primer, ampak nekaj, kar... Super primer je, ja. Ja, to, no, potem se je pa v 2000 se je pa v bistvu infrastruktura začela se, za internet postavljati, ne? In potem smo začeli dobivati res native internet projekte, ki v bistvu brez interneta ne more obstajati. Naprimer Facebook brez interneta ne more obstajati, ne? Instagram pa Uber brez interneta pa smartfona ne more obstajati, ne? Ga ne morem ga imeti tako, ne? To, no, in v prejšnjem bullrunu 2017-2018 so se icoti začela, ne? In v bistvu spet velik enega copy-pastinga smo imeli z internet projektov pa biznisov v kao, zdaj pa je to na blockchainu s kovanci. Ne? In seveda, 90% je propadlo, ker pač če internetu že dela, narabam je zdaj neke kovance pa, pa blockchain za to, ne? Jih je propadlo. Ampak kaj se je pa zdaj v tem času dogajalo, se je pa spet infrastruktura začela graditi in se začela, zdaj začenjamo videti projekte na blockchainu, ker ne more obstajati brez blockchaina. Ne? En dober primer je primer Uniswap. Ne? Uniswap je exchange, ker ti lahko exchangeš samo svojimi walleti in v bistvu to sploh ni tako, da te bo zdaj meč ali pa naredil, ampak imaš tukaj pool, pa kle pool in to vse na blockchainu laufa. Ne? In, to, in brez blockchaina to ne more obstajati. Kako pa to lahko pretvoriš potem v ta navaden svet? Mislim, kako lahko pol to uporabljaš, za kakšne stvari? Ja, mislim, to je, rečemo, Uniswap je v bistvu sam za trading, a ne, tako da eventually, kaj se bo zgodilo, ne,
ko na primer bom jaz v tem svetu, pa bom ne vem, neke kovance imel, pa bom hotel zamenjati neke kovance, mi ne bo treba jeti do neke firme, ki je v tem fizičnem svetu, da mi bojo to zamenjali na star način, ampak je v bistvu se vse na blockchainu zgodi. Itak že na blockchainu živim, delam, a ne, v metaversu bom tudi to naredil. A ne. Tako, to. No, zdaj smo po temu, bolj rano ne, se pa ta metaverse, pa NFT, pa se to se je začelo. Ne. To smo zdaj spet tok na začetku, dosti tega nekega copy-pastinga, tako kot vsem v svetu delamo, bomo zdaj hoteli v metaversu, meta, ne vem, da bomo imeli avte, pa superge, pa Dior t-shirte, pa ne vem še kaj vse. Ne. To. Tako da neke stvari bojo ostale, neke stvari pa pač bojo rekli, da tega mi ne rabimo v metaversu, se to deluje v pravom svetu, zakaj bi zdaj rabil to v metaversu. Ne. Ampak spet, se bo infrastruktura zbildala, ne, In pol bomo začeli videti neke native stvari, zakaj je metaverse, kaj nam dodaja. V bistvu tega še ne vemo. V bistvu tega ti recimo tudi, če ne veš, a malo slutiš, kaj je, se pravi, v bistvu naravna substanca, kaj je ona bistvu, kaj je substanca tega svetaja, tretjega tega metaversa, kaj slutiš? Ja, moje mnenje je, da v bistvu v fizičnem svetu smo omejeni na, ne vem, na neke stvari, ne, neke omejitve so, ne. Tako, v temu virtualnem svetu je pa v bistvu edina limitation je naš imagination. Ne? Tako da to mi je všeč. Tako da, ne vem, jaz si predstavljam, da bomo imeli ful enih različnih svetov. Ne? In zdaj bomo tako, zdaj bo naprimer rečva, da bomo imeli, jaz bom imel svojo spletno stran, klanšek.com naprimer. Ne? In ko ti prideš v bistvu na moja spletna stran, ne? Na moje spletni strani bo doorway to my metaverse. Ne? In pa bom imel neko public metaverse, kjer ti lahko priješ noter, pa bo, ne vem, galerija mojih slik, ker bom jaz hotel pač pokazati na zven. Ne? Pa imel pa private, kjer pa pač ti moš potrkati, pa če te spustim noter, prideš k men in, ne vem, bom imel noter roller coaster in pa bova mi boš ti prišla obiskati in te bom jaz spelo na moj roller coaster in bova še tam igrala. Ne vem, ali pa bova imela nek full amazing living room, pa bova tam hangala, pa se bova pogovarjala, pa uživala v, ne vem, nekem digitalnem viewju, pa take stvari. Sem, glej, pač, vse to sprejemam, ampak mene zanima, kam potem to, recimo, pelje človeštvo. Ne? Zdaj si predstavlja, se pravi, ti imaš otroka, ne? Ti si v tem svojem svetu, ki te totalno prevzame, tvoj otrok pa hoče, da se pač z njim ukvarjaš, igraš, tudi tvoja žena zahteva pozornost nekaj, ne, vsaj, tudi tvoji prijatelji in tako naprej. Kam to pelje, ker se mi zdi, da to postaja res zelo v bistvu, kako se reče, individualiziran svet. Ali se motim, ker ne vem, če se družiš na metaverzu, a je to še vedno pač socialno ali je to asocialno? Je, mislim, da metaverse je kar dost, mislim, odvisno, kako greš, ampak je kar dost socialna. Ne? Ampak ful dobro vprašanje je, v bistvu, kaj sem jaz ugotovil, kaj sem jaz Oculus tele očala si kupil, pa šel gor, ne? Pa bil noter v svetu, pa pač v bistvu gledal te nove različne stvari, pa igrce, pa svetove, pa se to. Ko sem dal dol, sem v bistvu ta naš svet tukaj še veliko bolj appreciatil. Wow, zakaj, Niko? Ja, In to je bila isti feeling, ki je bil, ko sem živel 18 let, prvih 18 let v Sloveniji, super, pač ok, Slovenija, sem Slovenc, cool, v redu, ampak tako, pač, ja, to je neki čist base, mislim, neki, ker pride zraven, ne. Ko sem se preselil pa v Ameriko, pa sem naslednjih 10 let živel v Ameriki, v bistvu je pa to, da sem jaz Slovenc, se je ful bolj ujačal, pa sem ful bolj v bistvu appreciatil, da sem Slovenc, pa ful bolj sem imel red Slovenijo, zato ker sem v bistvu, a ne, ker sem šel iz Slovenije, pa to bi lahko nekdo rekel, aha, ne maraš Slovenije, pa v bistvu, a ne, to, ampak sem šel iz Slovenije v Ameriko, pa sem v bistvu ugotovil, da je, a ne, kaj v bistvu ugotoviš, kaj vse lepe stvari ima Slovenija, pa kot biti Slovenc, kaj je vse super, vse to, tako da mi je sam še bolj ujačal to, da sem šel ven. In isto imam ta feeling, sem isto začutil tukaj, ko sem šel v Oculus noter, pa bil stvari, ko sem dal dol, sem tako videl one stvari, ker pa tukaj ful dober, ne? Pa ne vem, ne znam zdaj povedati točno, kakšne stvari, ampak začneš bolj appreciatati ta svet tukaj. No? Tako.
Ma super mi je to, to tvoje doživljanje v bistvu na tolikih nivojih življenja in da gleda, da sprejemaš vse te stvari zelo pozitivno, ker se mi zdi, da če vse govorimo samo, ah, ta tehnologija nas bo uničila, ne vem, vse bo šlo v maloro in ne vem kaj, to se mi zdi pač slabo za napredek, zato zelo pozdravljam, no, ta odprtost do vsega in hkrati, da ostaješ tudi na realnih tleh, oziroma, da imaš neke mere, bom rekla, no? Neke mere, ne meje, ampak neke mere, ne? In neke zaznave, da znaš stvari umeščati, to sodi sem, to sodi tja, to ne sodi nikamor, recimo, pač. Tako da, da super. Zdaj me samo razmišljam, odkot imaš to, vidim pač, jaz bi rekla, da si pred časom, ampak če ne pred časom, odkot imaš to znanje, da takoj ujameš duha časa, da takoj ujameš, kaj je zdaj na sporedu? Jaz v bistvu, ko bi rekel, jaz ne verjamem, da sem ful pred časom, a ne. V bistvu zdaj, jaz v svojemu, ko gledam stvari, so že bili pred mano ljudje, ki to delajo, tako da vedno misliš, se si late to the game, tako, ali pa saj v svojemu bablu, s katerimi ljudmi se družim, pa tako, ampak ja, v bistvu vedno me zanimajo nove stvari, pa kaj se kaj novega dogaja, pa to pa v bistvu tudi ful rad dam podarek na to neko, skozi konstantno neko izobraževanje pa učenje pa se to, ne. Tako da zelo rad, mislim, da dajem podarek, da saj enkrat, da vsak teden, da ne vem, da ful enih podcastov poslušam ali pa knjige berem ali pa ne vem, na YouTube gledam različne ne vem, različne intervjuje pa tako, tako da pa newsletterje berem pa to, tako da ful vem, da je treba, mislim, ful rad dam podarka na to in pol naturally me, ne vem, I guess, me vedno vleče v neke zanimive, kaj se kaj novega dogaja, kaj je ta... A potem recimo ti v svojem krogu nimaš jamračev, ne? Ker recimo zdaj, če pogledaš, ne vem, neke firme recimo, kjer so ljudje tam, da ne rečem ujeti ali pa vsaj zaposleni, pač vsak dan po 8 ur nimajo kaj dosti svobodne volje, nimajo kaj dosti kreativnosti recimo. Dosti je tega jamranja recimo oziroma nekega pritoževanja, ki pač ti omogoča, da potem zdržiš in postane to kar neka tvoja kultura, bi rekla, oziroma kar nek tvoj način izražanja. A imaš take ljudi tudi ti okrog sebe, se ti zdi, da si tudi ti kdaj tak, ali v bistvu si prerastel ta nivo in se ti zdi, da je to prav nivo, ki ga prerasteš na eni točki, ko postaneš res odprt do vsega, kar prinaša življenje in svet? Ja, ne vem, od kje to, ampak ja, pač nimam, ne vem, če imam ful tega vseb, ne vem pa, ali sem se rodil s tem, ali sem bil zgojen, tako. Mm-hmm. Pač moja mama, jo tudi nisem nikoli slišal jamrat, ali pa se pritožvat, a ne, v bistvu, če ne tako, mislim, da je ona še bolj na unom drugom spektru, da kdaj prehiter stvari akcijo prime, pa naredi, a ne. Tako da, ne vem, pač mogoče sem bil bolj, da sem bil že vzgojen tako, no. Ampak, ne vem, po drugi strani, ne vem, ponavad nikoli ne vidim, vedno probam najdeti dobre stvari v vsaki situaciji. Tako da. Ja, daj mi povej, zdaj glede to, da si ti tudi svetovalec, ne, podjetnikom, podjetjem, daj mi povej, a je lahko, recimo, intervju, pa če sem novinarka, ne, a je lahko intervju, produkt, tržni produkt v današnjem času, a lahko na svobodi od tega dolgoročno res v redu preživiš? V bistvu dva koncepta, pa dva tises, ki jih imamo, ne. V bistvu jaz mislim, da smo zdaj v svetu, ker je attention economy najbolj pomemben, a ne. In v bistvu več, ko imaš attention, bolj lahko, ne vem, oblikuješ svet, oblikuješ mnenja, a ne, to delaš, a ne, naprimer ta koncept, ki je bil, da v bistvu večino življenja na svetu, a ne,
je bil ta scarcity, a ne, je bil, da so ljudje v bistvu delali za hrano. A ne. In zdaj tist, ki je imel lastnik, ki je bil zemljo, a ne, je v bistvu vladal svetu, zaradi tega, ker ti si lahko na zemlji predelil hrano. A ne. In to so bili kralji, grofi, karkoli te, ki so bili lastniki zemlje. Potem pa v 19. 20. stoletju, ko so se pa začele mass production, pa se to in je v bistvu zmeri več ljudi začeli delati v firmah, v teh korporacijah. Factories, pa se to, a ne. Korporacijah, v factories, assembly lines, take stvari. A ne. In v bistvu ljudje niso več delali za hrano, da bojo predelali hrano, a ne. Ampak so v bistvu proizvajali stvari, dobili plačne in šli v trgovino in kupili hrano. A ne. Tako da zemlja ni bila več pomembna. V bistvu tisti, ki so imeli več skilled labor, a ne, več, ki so imeli ljudi, ki so znali nekaj delati, da so za njih to delali, te so bili in power, ne? Te so bili te industrialisti, pa tako kot Henry Ford, pa taki stvari, ne? So začeli vladati svetu. Ne? Potem pa v 20. stoletju, po temu je prišla pa, je bil pa scarcity znanje pa novice, ne? Zdaj, ker zdaj so, informacije, vse to, zdaj je bil Wall Street, pa univerze, pa take stvari, a ne, je bilo vse to, je bilo, več, ki si imel informacij, bolj si lahko vedel, kako operirati, pa kaj delati, a ne, vse to. Potem pa prišel internet, pa smartfoni, pa vse to in vse informacije, vse knowledge, literally dobiš v telefonu noter, a ne. Tako da, a ne, ko me ljudje prašajo, ko sem šel na Harvard Business School, a ne, zakaj? Tako, vse znanje, ki smo ga tam dobili, ga lahko dobim na YouTube. Pač lahko pogledam intervjuje, lahko si najdem članke, vse pač lahko, pač malo več dela bi rabil, dati pa malo več časa, da to najdem, pa da prav vem, kaj se moram učiti, ampak vse lahko dobim na internetu. Ne? Kaj je bil v bistvu dodana vrednost danes Harvarda, je ta network pa svojih sošolcev, pa nek brand da, ali pa nek private club, da zdaj sem jaz alumni te šole, a ne, pa mi se kakšna vrata lažje odprejo za tega, ker je nekdo na drugi strani tudi alumni te šole, a ne, take stvari bolj, a ne to. No in zdaj, ko imamo vsi v bistvu vse informacije, v bistvu naslednja stvar, ki je najbolj pomembna, je ta attention, a ne, kam bo zdaj naš attention šel, a ne, in je ful zanimiv videti Elon Muska, a ne, on je social CEO, ne? On zdaj Twitter, zdaj ga je še kupil, ne? Twitter, ampak on zaradi tega, kad tvita, pa govori vse to, v bistvu, ne? To, kaj njih followerjev ima, jim spreminja tako svet, ali pa saj šejpa ga, to, tako, ne. Potem imamo, na primer, Donald Trump, ne? Donald Trump je, moje mnenje, zmagal, postal predsednik zaradi tega, ker je imel attention, ne? Ker je lahko pač komuniciral in toliko velik ljudi ga je pač mu je dajala attention. Sem malo, kako pa to pozornost? Kaj misliš, a veš, zdaj, to se zdi tako, kot da si dal rešitev, kot da si povedal recept, recimo. Ampak vse, bistvo je pa v tem, kako pridobiti to pozornost, ne? Ker zdaj pa, recimo, če pogledaš, ne vem, na Instagramu, ali pa na YouTubeu, ali pa na kjerankoli drugem omrežju, je, ne vem, a bi rekli temu zasičenost, ali res, res polno, polno vsega, da bi rabil dan imeti 50 ur, da bi si lahko vzel 10 ur, da bi 1% tistega, kar te zanima, res lahko pogledal. Ne? Kako potem danes dobiti to pozornost? Ja, to je pa tista ta druga hipoteza, ne? 1000 true fans, ne? 1000, ne vem, kako se reče, true fans, ne? Da v bistvu formula kaže, je in še vedno je bila potrjena, da kadar karkoli delaš, karkoli bi proizvajal, vse to, je, da je 1000 ljudi na svetu, ki so pripravljeni ti dati 100 evrov na leto za to, kar pač ti proizvajaš. Ne? In to pomeni 100.000 evrov, to pomeni neka v bistvu lahko v redu plača. Ne? To, tako da, naprimer, to doskrat primerjajo, če bi šel v New York Times kot reporter, ne? Da bi tam delil, ali pa v bistvu, da svoj blog narediš, ne? Pa v bistvu komisiraš. Pač formula kaže, da za svojim blogom dobiš 1000 fanov, true fanov, ki so ti pripravljeni dati 100 evrov. Kje pa je v bistvu najcatch, ne? Je pa kako najde te 1000 fanov. To družba, svoja družba v bistvu, ja. Tako je, in to je tista najtežji del. Ne? To najtežji del je v bistvu najdeti to formulo, kaj je tak, ali content, ali tema, ali način, ki v bistvu bo pretegal na teh 1000, prvih tvojih 1000 fanov, ne? Ki ti bojo bili pripravljeni dati 100 evrov. To je pa skrivnost. To je pa, ja.
To je pa skrivnost. Tega se pa ne da kupiti v bistvu, ne. Tudi z najboljšim svetovalcem se tega v bistvu ne da kupiti. Ne, ja, to, jaz mislim, da je samo pač treba skozi testirati, probavati stvari in videti in ful poslušati v bistvu svoje tele poslušalce ali community ali pač potencialne uporabnike, customere, jih pač probati razumeti, kaj jih zanima, kaj bi radi. Ja, kaj me še zanima, recimo, staje tudi eno pravilo oziroma nek, ne vem, je pravilen ali ne, da 3 leta vsaka stvar rabi, da se prime. Naj bo to neka oddaja, nek blog, neko podjetje, da 3 leta rabiš, da se prime. A se da prej? Ali se ti zdi, da to kar drži? Dobro, dobra stvar. Dobro vprašanje. 3 leta. Ja, kar bi lahko držali. Ja. Mislim, zdaj odvisno spet. Ne? Naprimer, YouTube se je v enem letu prodal za milijardo. Ne? Tako, je, ne? Tako da, ampak ja, da so bili pa profitabilni, je pa drugo vprašanje. Mm. Ja. Ampak po mojem, kar drži tole. Ja. Kaj bi ti svetoval recimo enemu mlademu človeku, ne, ki ga zanima, v bistvu ga zanima biznis, zdaj po tvoji prehodni poti se da kje na kakšen lažji način, da ni treba, da bankrotiraš, da ni treba, da ti posel propade, da ni treba, da si pač, ne vem, sposuješ denar in tako naprej, a obstajajo kakšni pazi zdaj in da se temu izogneš? Ja, okay. Par stvari. Eno je, če že prav je kakšna ideja za to hardware, software, servis, produkt, karkoli, ne? Bi definitivno predlagam, da se naredi, da se testira najprej takoj čim lažji način, kot je, ne vem, da se rečem temu product market fit, da se najde in da se proba najdeti način, kako čim hitreje, čim ceneje testirati, ali ljudje to zanima ali ne. Primer, ful dober ekzempel je bil Dropbox. Ne? Dropbox je ta cloud storage, ne? In ta founder Dropboxa, on je samo video posnel na svojemu desktopu z 2 folderjoma in rekel, lej, jaz tukaj dropnem file in potem se temu folderju pokaže. To znači, sam 2 folderja je naredil na desktopu, pa posnel screen recordu. Ne? In je dal to gor in je dal ven in začel malo po svojemu communityju posloje, dobil 50,000 ljudi, ki so se mu subscribali, so mu dali email, ne, da ja, ko boš tole naredil, nam pošel, ful bi radi imel to, je šel do Y Combinatorja, do investitorja in rekel, lej, imam 50,000 ljudi, ki hoče, da tole naredim, rabim pa denar, da bom za to naredil. In rest iz da historija. Ne. Je pač Dropbox rato iz tega. Tako da, čim hitrej, čim lažji se testira. To je ena stvar. Druga stvar, ki pa jaz verjamem, pa v naslednjih 10 letih bo več DAO-tov, Decentralized Autonomous Organizations, nastal, kakor pa DOO-jev, LLC-jev, DD-jev, vseh ostalih firm na svetu. Ne? In kaj je ful zanimiv glede teh DAO-tov je, ne, da to so communities, kjer v bistvu so decentralizirane communities, kjer se pridajo skupi in začnejo že graditi. In potem se lahko tudi različni DAO-ti med sabo povezujejo kot firme, ne, in to se stavlja. In zmeri bolj opažam, da, a ne, če imaš nek talent ali pa neko stvar, ki znaš, ki imaš nek tool, a ne, če bi bil jaz zdaj, sem se tudi to jaz delam, pejte noter v te DAO-te, v Discord kanale, vse to se začnite pogovarjati, povezvati noter, vidite, kaj rabijo, kakšen stvar, kjer vi imate ta tool, pa začnite to za njih delati. In zelo hitro vas bojo opazili in vas bojo, ne vem, vas bo community votala, da vas dodajo noter v DAO, kot, ne vem, da dobite za te stvari, ki boste proizvajali neki plačan ali pa tokne njihove, pa vse to. In to je tako, kakor če bi danes nek huge korporacija, ki je v bistvu se začela na začetku, a ne, je bilo, včasih v startupih je bilo to tako, da je bil nek founder ali pa co-founder in pol je zaposleval ljudi. A ne.
Tukaj pa zdaj ni zaposlenih, pa ni co-founderjev, ampak v bistvu je community. In ti vedno lahko zraven priješ in postaneš del tega community. In potem imaš tokne in si del tega DAO-ta. Ne? In v bistvu z temi DAO-ti lahko rastete gor. Ne? In se ful enih stvari lahko naučite, lahko razvijete, ste zraven, pr, v bistvu, jaz mislim, da je to zdaj revolucija, na začetku revolucija. Pa bi rekel, da je to bolj za mlade, ali bi rekel, da je to za vse? Za vse, za vse. Ni tukaj, kar je dober blockchaina, pa teh kripto projektov, ali pa Web3, kakor hočemo klicati temu, metaverse, je fajn, da nobene diskriminacije, ne gender, ne age, ne race, ne iz kje si, pač, če imaš nekaj za dodati, da boš pomagal temu communityju, you're welcome. Ja, to je res pot v svobodo, no. Res, pa da je omogočena vsakmu, v bistvu ne moreš imeti izgovorov, ker ne rabiš niti nikamor iti, ne. V bistvu, vsak se pa rodi z nekim tako talentom, je. Z nečem, kar rad dela ali pa v čemer je dober, pa ne glede na to, kaj očesa v življenju pač preživine. Tako je, tako. Plus, da vse to, a ne danes je še ne vem koliko milijard ljudi sploh nima connectiona do interneta, a ne, ali pa ne vem koliko milijard ljudi nima ne primer opcijo, da bi sploh imeli bančne račune, a ne, ampak z Web3-om pa z blockchainom rabeš samo smartphone, pa pač connection do interneta, pa lahko vse te stvari dobiš, a ne. Ja, no kako ti si ustanovil, mislim, tvoj najboljši Kickstarter, ne? In so ustanovitelj crowdfundinga v Sloveniji si. Verjamaš potem v bistvu v Slovence, lahko rečeš, lahko sva malo nacionalno orientirana. Kaj opažaš pri nas Slovencih, kar se tiče svoje profesije? Ja, res je, jaz sem naredil svoj Kickstarter projekt leta 2013, smo zbrali $700,000 v 40 dneh in je bil takrat top 100 najbolj uspešnih projektov na svetu, pa seveda najbolj uspešen v Sloveniji. No in potem sem tudi začel, sem co-founder Crowdfunding Meetups, kjer je v bistvu community, ki pomagamo, pa se dobivamo enkrat na mesec, pa se pogovarjamo o crowdfundingu, pa vsem novim projektom, pa ljudem, ki se zanimajo za crowdfunding, lahko pridejo tja, pa jim svetujemo, pa povemo vse, kaj deluje, kaj ne deluje, pa take stvari in smo ful sem vesel, ker smo v Sloveniji, pa zdaj ta crowdfunding meetup se je razširil že na celo Evropo, smo naredili to, da vsak, ki naredi uspešen crowdfunding projekt, v bistvu ful rad nazaj šera in tudi rečemo, če nekdo se zanima, da bi naredil svoj crowdfunding projekt, ne, v bistvu so vsi te founderi, ki so že naredili odprti, jih lahko kontaktiraš, se bojo pogovarjali s tabo, ti ne vem, bojo prišli na crowdfunding meetups in šerali, ne, to. No, in lansko leto, januarja 2021, smo končno premagali moj rekord v Sloveniji, tako da Bird Buddy je, mislim, da zbral 5 milijonov evrov, pa še tale, kaj že, Grindr od Ekve, od Goat Storya je zbral, mislim, da 1 milijon evrov. Tako da zdaj, moj projekt je zdaj tretji najbolj uspešen v Sloveniji. Je pa trajalo 8 let, da smo podarali ta rekord. Tako da meni je cilj, da zdaj te dva rekorda od Bird Buddy, pa to bo manj časa bomo porabili, da bomo premagali, spet v bistvu podarali v Sloveniji. Tako da ne bo 8 let trajalo. A ti bi rekel, veš, kaj me zanima ta ideja? A bi rekel, da je ideja ta, ki zmaga, ali bi rekel, da je neka sreča v življenju, pa način, kako to idejo, recimo, porineš naprej, ta, ki pelje do uspehov? Ker ljudje imajo vse žive ideje, ne? Ja, jaz mislim, da je mora se ful enih stvari sestaviti, da deluje, a ne? Naprimer, da mora biti ta prav čas, ta pravi ljudje, ta prava ideja, na prav način predstavljen, po pravih kanalih spromoviran, vse to. Ampak, na primer, ena zelo pomembna stvar, da imaš uspešno crowdfunding kampanjo, je ne to, da imaš ti ful dobro idejo, pa da ful dobro predstavljaš to, ampak v bistvu, da že preden greš, na primer, na Kickstarter, da že prej promoviraš in gradiš ta community, gradiš, ne vem, pobiraš e-maile, naslove, da jih
potem, ko laseraš, obvestiš. Primer Bird Buddy je to zelo, zelo dober delo. Bird Buddy so pred kampanjo zbrali 50 tisoč e-mailov in potem lahko, in pol je ta konverzija je ponavad med 2-5% in oni so imeli 5% konverzijo iz 50 tisoč e-mailov, je potem 2500 backerjev prišlo prvi par dni in jih podprlo. In ker je ta snežna kepa se prvih par dni tako dobro začela veliti, je bila pol tudi kampanja, med kampanjo lažje promovirati, pa lažje komunicirati, pa dobivati nove backerje. Tako, ampak to je en ta nek secret sauce, je pač pred kampanje zelo, zelo, zelo pomembna. Jaz se včasih sprašujem, recimo, dobro, ti si študiran, ti si dobil to najboljše znanje, recimo, na univerzi, ampak na drugi strani, recimo, imaš pa naturščike, oziroma ti ljudi, ki sami razvijo in so samo uke, v bistvu, samo uke, ne. Se zdi pač, da vsak najde svojo pot, ali vidiš kakšno prednost celo v tem, da si samo uk in da, ko prideš na eno točko, kjer rabiš nekaj znati za to, da nekaj lahko uresničeš, kar si zamislil, se to pač naučiš, najdeš rešito in greš naprej. Zanima me, koliko je tebe univerza v kakšne točke tudi omejila oziroma, ja. Ja, ne vem, če me je omejila, po mojem, jaz sem vesel, da sem, jaz sem šel na Fordham univerza, pa potem na Harvard Business School, tako da jaz sem tam ful enega znanja dobil, ampak kaj mi je bilo rečmo všeč in na Fordhamu in na Harvardu, je da, ja, dobil sem neke znanje, neke toolse, da jih lahko uporabljam, ampak v bistvu najbolj všeč mi je bilo, da smo se učili v temu creative thinkingu, da v bistvu creative problem solving, to in v bistvu, če bom karkoli hočem svojim hčerkam dati, je v bistvu to, da bojo v vsaki situaciji se znajde, da bojo kreativno znale najde dobro rešitev. To, poleg tega pa, če imaš še kakšen tool, je super. Tako, to. Za druga stvar, ki pa vidim pri projektih, pa pri founderih, pa vidim, oni so ful uspešni, ki rečemo, tako res štekajo ta problem, ki ga rešujo, ali pa so del tega communitya, za katere oni to razvijajo. Pa so res noter, pa res razumejo stvari. Tako, se mi zdi, da včasih je bilo treba biti, da si bil generalist, da si vsega pomal vedel, pa si se pa lahko znajdel. Kar še vedno je, ker lahko to je pomemben. Ampak zdaj pa mislim, da poleg tega moš biti pa še v neki, moš biti pač res ekspert. Zato, da greš pa ljudja. To je pa pač po mojem samo čas. Treba toliko pač časa investirati v neko stvar. Ne. Kaj bi rekel, kaj odpira kreativnost v človeku? Ker to je, zame je to največje bogatstvo, zame je to veliko večje bogatstvo kot, recimo, ne vem, neka plača dobra, to, da si kreativen v življenju. Na vsakem področju, ne samo v poslu, na vsakem področju. Kaj odpira to? Ja, meni moja mama enkrat me je pelala na trening na košarko. Sem bil še, ne vem, mislim, da v osnovni ali pa srednji šoli na začetku. No in jaz sem imel takrat idejo, jaz bom košarkaš, bom šel v NBA, in bom, to je to, bom uspešen in bom super. Tako, in pol so se pogovarjala, pa sem jo vprašal mamo, kaj je rekla, pač šola, pa sem rekel, pa zakaj se moram jaz to matematiko učiti? Vse pač, gledam košarko, vse super, kaj mi bo ta matematika? In kaj je mama mi rekla, lepo je rekla, glej, matematiko pa vse stvari, ki se učiš, v bistvu si samo dela neke povezave v glavi, pa te čist neke nove stvari se tam učiš. In pol, ko boš igral v košarko, pa se bo tam neka situacija zgodila, pa se bo mogoče za tega, ker si se tam neko formulo učil, ker se tako nekako zgodi, se zloži skupaj, boš tukaj, zdaj se ti bo to povezan in boš vedel, kam podati. Sem jaz rekel, ok, to je pa zanimivo. To. No in pa v bistvu, za tega me tudi zanima ful enih stvari raziskovati, za tega tudi, ker smo v Španiji, me zanima, kako funkcionirajo, kako gremo gledati, čim več stvari probam razumeti, se učiti, gledati. Za tega, ko prijemo, ker rečemo, ko imamo, ne vem, na projektu nek problem ali pa neko stvar, ki jo moramo narediti, rešiti, v bistvu se mi kdaj zgodi, da tako zdaj, ker smo tam nekje enkrat bili na neki, na eno soboto smo šli na nek road trip, pa sem tam videl, ko so neki delali, pa sem mislil, aha, oni so tam tako delali, pa se mi pol čist drugače, se mi te povezave zgodijo in lahko pol, pač imam neko idejo, kako bi lahko to rešila. In to je bilo, rečmo, tudi na Harvardu mi je bilo všečka. Perfektno, ja. Ja,
Ja, in to je bilo tudi na Harvardu, mi je bilo všeč, ko so nam dal case, a ne, pa so povedali problem, rečemo, ne vem, smo imeli problem, ne vem, na Netflixu, ko so nekaj imeli, a ne, pa so mogli rešiti. In pol, v bistvu, kaj mi je bilo všeč, ko tako, solution sploh ni bil pomemben, kako so oni to rešili. To, na Harvardu smo imeli uro pa pol razred in solution nam je profesor na zadnjih 3 minute nam je povedal, by the way, Netflix so pa to takole rešili. Ampak uro pa pol smo se pa mi v razredu, smo se pogovarjali, kako bi kdo kaj rešil. Ne? In kaj sem videl je, da je bilo 40 v razredu in 40 solutionov smo imeli, ker so bili čist legit solutioni, ker so bili. Ne? Se tako, in smo se sam pač pogovarjali in sem videl, ja, le, ni pomembno, aha, tako je problem, tako bo rešitev. Ne, ne, mi smo vmes še mi še 40 drugih solutionov. Ne? Tako in je bilo to dobro, ko pol sem, in zdaj, sem rečemo ta problem, pa sem slišal 40 različnih solutionov in zdaj, ko imamo nek ko se pogovarjamo, pa rečemo, ok, rešujemo, ali pa kakšno novo idejo delamo, ne, se je spomnil, takrat se pa oni to tako naredili, ali pa bi bilo to tako, le, tukaj bi pa lahko tako naredili, ne, in imam povezavo. Ne, tako da probam čim več teh novih informacij, novih stvari iz čist različnih okolij dobivati, pa se ti kar nekako povezave dela. Ja, sinapse v možganih, ne, bolj ko se več, ko jih je povezanih, bliži smo v redu, lahko rečemo razsvetljenju, ne, ali pa v bistvu res tej popolni odprtosti, kjer je življenje čisti čudež in vse prihaja v tvoje življenje, kar rabiš in z vsem, kar si in kar delaš, doprineseš celoti in v bistvu to me je spomnilo na to, na kakšen način ti v bistvu neobremenjeno živiš. Kaj je tvoj problem, če te smem vprašati? Moj problem? Ne vem. Mislim, sigurno so, sem, ne vem, če se glih ful ukvarjam, kaj so, tako da ne vem, kaj bi bil. Ja. Ok, se te bilo bolj zašalo, zato ker, da ne izpadeš preveč popoven, a veš? Ja, sigurno nisem popoven. Niko, hvala ti, no, za v bistvu za to debato, ki odpira spet naprej, ker to, da ostaneš odprt in da ni končnega odgovora oziroma je, mogoče je en končni odgovor v danem momentu, ki pa odpira spet novo vprašanje, ne? To je stvar razvoja človeka, človeštva, sveta in super je predstaviti in se pogovarjati s takimi ljudmi, ki to ne samo vejo, ampak to dobesedno utelešajo in živijo.